3, 2, 1, zdaj. Ej, Egon, kakšna je pa tvoja asociacija na vesolje? Na vesolje? Rečemo neskončnost. Ok, hvala. N1 podcast s Suzano Lovec. Doktor Andreja Gomboc, astrofizičarka, in doktor Jure Japelj, astrofizik, oba v znanosti wow imeni, izjemna raziskovalca, znanstvenika, tudi pedagoga in predvsem tudi izjemna razlagalca astrofizike, vesolja in znanosti širše. Hvala, ker sta gosta N1 in dobrodošla oba. Hvala za vabilo. Ja, hvala za vabilo. Lep pozdrav tudi si poslušalci in poslušalke, gledalci in gledalke, to je N1 podcast. Danes bomo govorili o vesolju, pa začnimo takole. Dr. Japelj, vi ste se za praznike vrnili zdaj v Slovenijo iz tujine, iz Amsterdama, kjer živite in delate. Najprej mogoče, kako je biti doma nazaj? Ja, vedno se je lepo vrniti v to okolje, v katerem odrasteš. Je povsem drugače kot tujina. Pojdimo torej k vašemu delu. Na kakšen način preučujete vesolje, kako ga raziskujete? Ta naša podoba, kako znanstveniki gledate skozi teleskop, to je že leta, desetletja, ni prava podoba. Ne? Vi večinoma gledate v računalnike. Kaj vidite, kaj gledate v računalnikih, dr. Gomboc? Skozi računalnike pravzaprav gledamo posnetke vesolja. Ta klasična je, ki ste jo rekli, nekod so gledali z očesom skozi okular direktno in potem so risali tisto, kar so videli. Potem je prišlo odkritje fotografije, ko so posneli na posebne fotografske plošče. Kasneje pa potem je velik preboj povzročilo uporaba CCD kamer in podobnih kamer, ki nam potem sliko prinesejo neposredno na računalniški zaslon. Slika je že v digitalni obliki, se pravi pripravljeni za obdelavo potem z različnimi programi in tako naprej. To je ta klasična, se pravi recimo vidna svetlova. Če opazujemo vidni svetlovi, potem imamo pa danes seveda na razpolago detektorje za vse vrste svetlobe, če tako rečemo, za elektromagnetno valovanje z različnimi valovnimi dolžinami, od gama svetlobe do radijske svetlobe. In ta svetloba, ki je našim očem nevidna, to potem zaznajo detektorji in nam potem prikažejo v neki drugi obliki. Lahko so to stolpci in vrstice številk, lahko je pa to nek posnetek, ki ga sestavijo potem, naprimer iz radijskih teleskopov lahko sestavimo neko sliko, kot je bila recimo ta prvi posnetek neposredno okolice Črne luknje v galaksiji M87 in potem kasneje zdaj tudi v naši galaksiji. Sprej gledamo različne stvari, od zvezd, galaksiji, bližino črnih luken, tudi neke delce, kozmične delce dobivamo iz vesolja, in pa recimo tudi zdaj imamo detektorje za gravitacijske valove. Dr. Japelj, kakšne podatke vi pregleduje in kakšne obliki so, nekaj smo zdaj že slišali, koliko je teh podatkov, kakšnem obsegu, da si lahko malo gledalci in gledalke, poslušalci in poslušalke predstavljajo. Kolikšen del vašega recimo preučevanja so slike, kot je dr. Gomboc rekla, kolikšen del pa kaj? V astronomiji vedno govorimo o slikah, tako da vsi podatki pridejo načeloma iz tega. Potem pa iz slik izmerimo različne stvari in potem tisto še naprej matramo, dokler ne pridemo do kakšnega lepega rezultata. In včasih je dovolj ena slika za super odkritje. Recimo, če kakšna stvar na nebu eksplodira in imaš srečo, da to ob ta pravem trenutku posnameš, potem si zadev terno. Včasih je pa treba ogromen podatkov. In potem je razlika tudi v tem, a proučuješ en objekt, eno zvezdo, eno supernovo, eno galaksijo, ali pa te bolj zanima nekako celotna populacija zvezd in galaksij. V tem primeru imamo pa velike preglede neba, teleskope, satelite, ki več let neprestano skenirajo in gledajo nebo. In v tem primeru je pa ogromno, ogromno podatkov in to potem tudi vpliva na to, kako pravzaprav obdelujemo podatke, kako v bistvu delamo
kaj je naše delo. Zdaj, če imaš ti eno sliko, potem se ji lahko posvetiš. Če imaš ti na tisoče, na milijone slik, potem tega ne moreš narediti sam, ampak se moraš zanesti na nek algoritem. Raziskovanje vesolja, ki je pač zelo širok pojem, ampak kateri so po vašem izboru trenutno najbolj aktualni dosežki oziroma najpomembnejši dosežki dognanja zadnjih let? Kaj je tisto, kar bi recimo vidva izpostavila? Jaz bi gotovo izpostavila to posnetek neposredne okolice Črne luknje oziroma senco Črne luknje, recimo tudi naši galaksiji, ki smo jo videli letos prvič. Potem neposredna detekcija gravitacijskih valov leta 2015 in potem kasneje še več teh. Zdaj so pravzaprav ta opazovanja postala nekakšna rutina, ne, teh observatorijev. Potem gotovo so ena pomembnih tem tudi eksoplaneti, sprej planeti, ki se gibljajo okrog drugih sonc in jih zdaj poznamo že nekaj tisoč, sprej tukaj se stvari dnevno premikajo naprej. Potem se mi pa zdi, da so tudi zelo tako področje, ki se hitro razvija v astrofiziki, so ti astrofizikalni tranzijenti, s katerimi se prav mi dva z Juretom veliko ukvarjava. Sprej, to so vsi pojavi, ki se nekako zgodijo na nebu, nekaj se zasveti, neka eksplozija, neka sprememba in potem s časoma zbledi, ugasne, pač mi ne zaznamo več. Ne? In to so lahko neke katastrofalne eksplozije zvezd, supernove, izbruhi sevanja gama, lahko je zvezda, ki pade v bližino, ki pride v bližino Črne luknje in jo ta raztrga. Lahko so pa tudi samo neke ponavljajoče se spremembe, neke spremenljive zvezde, ki se jim si močno poveča, pa potem spet ugasne. Tako da tu je, sigurno je pa tudi seveda zelo pomembno področje raziskav, se pa dotika temne snovi in temne energije, teh dveh skrivnosti nerešenih, ki se dotikajo ne samo pač vesolja in astrofizike, ampak nasploh fizike. Sem hotla malo kasneje k temu priti, ampak če smo že pri tem, okay, kaj sta te dve stvari? Oziroma, česa ne vemo, kaj pa vemo? Temno snov, vemo recimo tako približno 5% mase oziroma energije vesolja predstavlja ta vidna snov, običajna snov, iz katere so zvezde, planeti, plin in prah v galaksijah. Potem pa imamo približno 25% mase oziroma energije v obliki neke nevidne snovi, ki rečemo temna snov in vemo pa, da ta snov obstaja, ker deluje svojo gravitacijsko silo na vidno snov, se pravi na zvezde. No, to, kako se gibljajo zvezde recimo okrog središča galaksije ali pa kako se gibljajo galaksije v združbah, v jatah galaksij. In te snovi je približno 5-krat več kot te običajne, to, kar vidimo. Potem pa obstaja še nekaj, ker povzroča, da se vesolje širi vedno hitreje. Okay. In to nekaj predstavlja 70% energije vesolja in temu rečemo temna energija, ampak nimamo pojma, kaj to je. Zakaj se vesolje širi vedno hitreje? Zakaj se pospešeno širi? Kot sem že prej govorila z vami, ko sem prej zunaj govorila, ne, marsikatero vprašanje, ki ga kot laik ali pa kot novinar zastavljam, ga zastavljam na ravni 4-letnika, ker pač verjetno ga drugače mi laiki niti ne moramo zastaviti. Tako da, če se vam bo zdelo kakšna stvar, nenavadno vprašanje, mi kar povejte. Zakaj se vesolje pospešeno širi? Mislim, da nihče ne zna odgovor na to vprašanje. Mi smo opazovalci vesolja in opazovanja, vsaj trenutno tako kaže, pač kažejo na to, da se vesolje širi pospešeno. Zdaj, zakaj je to, tega ne vemo. In kot je Andreja rekla, zato, ker se širi pospešeno, smo morali tudi popraviti modele. Zato smo pač noter dotaknili nekaj, k čemur pravimo temna energija, kar je pač, karkoli že pač je. Neka številka. Neka številka, ja. Samo zato, da enačbe delajo. za enkrat je to popolna skrivnost. No, se te skrivnosti so verjetno tista stvar, ki nam sem vesolje dela kot eno, za eno od stvari, ki se nam zdi wow, ki se nam zdi čarobna. Se tudi vam
znanstvenikom, ki se znanstveno ukvarjate s preučevanjem vesolja, z raziskovanjem, opisali ste, na kak način to počnete, je to še vedno nekaj čarobnega, da ne rečem romantičnega, ampak nekaj s tem wow učinkom. Ali vi na to vseeno gledate drugače kot mi laiki? Odvisno od dneva. Zdaj, seveda ne raziskovanje, pa ne samo vesolje, ampak na splošno večino časa je trpljenje. Andreja, to pozna še veliko bolj, torej najprej iskanje denarja, zato da sploh lahko delaš raziskave, pa iskanje služb, da lahko sploh, da te kdo plača za to, da delaš to. Potem je veliko, potem, ja, ne vem, pisanje, ja, nikoli ne najdem te besede v slovenščini, proposal, predlogov, zato da lahko recimo uporabljaš najboljše teleskope na svetu, da lahko delaš raziskave, ki jih hočeš, potem obdelava podatkov, razmišljanje o tem, kaj pravzaprav vidiš in vsake tok časa potem dejansko odkriješ nekaj, kar je pa čist nekaj novega, kar nihče drug prej ni videl in to je pa tist magičen wow trenutek. Vi še občutite ta čarobnost? Kot Jure rekel, vedno pač odvisno od dneva oziroma vedno manj. Ker pač to je tudi ena tipična stvar, ki se zgodi z razvojem karijere, je, da vedno manj delaš tistega, kar je res znanost, ker te na začetku navdušil in vedno več se ukvarjaš s pisanjem predlogov, projektov, s pridobivanjem sodelavcev, denarja, časa opazovalnega in potem v bistvu je bolj že wow občutek, tudi samo bereš, kaj je drugim uspelo narediti. Recimo, za me je bil wow trenutek ta posnetek neposredno okolice Črne luknje ali pa kak drug dosežek, kjer tudi, recimo, konec koncev lepa slika, ki jo naredi James Webb teleskop ali pa to so tisti trenutki, ki se spomniš, zakaj si šel, recimo, ali pa šla v astronomijo, ker pač nas fascinira vesolje. Zakaj nas fascinira vesolje je mogoče malo odvisno od vsakega posameznika ali posameznice, je pa nekaj skupnih teh niti. Mislim, da je to, da nas vesolje privlače, ker je daleč, ker je neoprijemljivo, ker je skrivnostno, ker se zdi, da je pač vse mogoče v tistem vesolju po eni strani, ker je tako rekoč neskončno. Obstaja ogromno število zvest, ogromno število svetov drugih. Lahko pustimo domišljiji prosto pot in se predstavljamo, da so tam neki svetovi civilizacije, ki so mogoče boljše od naše, kjer je vse lepše, ne vem. In pa seveda, recimo, meni je bilo zanimivo, ker meni je privlačilo to, da lahko z nekimi osnovnimi zakoni fizike razložimo in razumemo vse deloma nebesna telesa. To me je na začetku pritegnilo, kako sploh lahko vemo, kako zvezde delujejo, iz česa so. In zdaj seveda kasneje vidimo pa, da lahko ne samo z opazovanjem, ampak tudi s teoretičnim modeliranjem, naprimer superračunalniki, lahko simuliramo modele, fenomene, spred neke pojave, ki se dogajajo recimo v bližini črnih lukenj ali pa ki drugi. Lahko modeliramo podnebja na eksoplanetih, recimo. To se meni zdi tudi ena taka fascinantna stvar. Ako rečemo neskončno, a je neskončno? Spet na ravni štetletnika. Ja, v navadi je opis, da ni neskončno, kako jaz razumem. Čeprav te kozmološke stvari mi včasih uidejo malo, ker si jih je res težko predstavljati. Ker vesolje ima nekaj začetek. Staro je 13,8 milijard let. Kar vemo iz kar nam je Webb povedal, ne? Ne, pardon, Hubble, ja. No, pa tudi druga opazovanja, večjih je, ja. In se pravi, zdaj ima verjetno, če se ni širilo z neskončno hitrostjo vmes, potem pač mora biti končno. Je veliko večje, kot je ta vidni del vesolja, odkudra svetloba je lahko v 13,8 milijardah let prišla do nas. Zdaj, ali je, lahko je neskončno, ampak brez, mislim, lahko je končno, ampak brez roba, recimo. To včasih ponazorijo s primerjavo, da če si predstavljamo na mesto 3D prostora 2D površino, recimo površje krogla, je tako, ki je končna površina krogla, ampak nima pa nikjer roba. Zdaj, ne vem, če je to čist primerna analogija za naše vesolje, ampak recimo.
9. oktobra letos smo, no, ste opazovali izbruh žarkov gama, kakršnega človeštvo še doslej ni opazovalo. Kakšen je bil ta izbruh, kaj vemo o njem? Ali lahko ta časovna oddaljenost par mesecev že prinese recimo veliko ugotovitev? Okay. Začnemo na začetku, kaj je izbruh. Torej, zvezde, ki so precej bolj masivne kot naše Sonce, na koncu življenja eksplodirajo, običajno kot supernove. In potem po tej eksploziji v središču ostane nevtronska zvezda ali pa črna luknja, torej nekaj zelo, zelo kompaktnega pa čudenega. Mi pa predvsem vidimo, da kar naenkrat se nek na nekem, v neki galaksiji ali pa pač nekje na, na delu neba, kjer ni ničesar, ne, se kar naenkrat pojavi ena nova lučka in to je pač eksplozija supernove. Ampak včasih pa zvezda taka, še posebej, če se zelo hiter vrti, obenem sproducira tudi tak zelo močen izbruh v gama sevanju in potem temu rečemo izbruh sevanja gama. In potem seva tudi v drugih valovnih dolžinah. In to običajno traja zelo malo časa. Sam izbruh, nekaj minut. Medtem, ko sevanje pri drugih valovnih dolžinah lahko nekaj dni do nekaj mesecev, odvisno od samega izbruha. Ja, in zdaj ta konkreten izbruh je bil malo poseben, zato ker je bil relativno blizu. Ker še zmeraj pomen tam okrog, mislim, da je bilo okrog 2 milijarde svetlobnih let, kar je pač nepredstavljivo, ampak za kozmologe je to praktično pri nas, nekak na dvorišču. bil je zelo, zelo svetel dogodek. Ne, bil je tako svetel, da kljub temu, da je bil tako daleč, je sevanje gama, pa mogoče še rentgensko sevanje, ki mu je sledilo, je ioniziralo vrhne plasti zemljine atmosfere, kar so videli radijski opazovalci, ker se odboj radijskih valov v atmosferi spremeni. In to je zelo poseben dogodek, zato ker take stvari smo prej videli samo pri kakšnih močnih bliščih, ki pridejo iz Sonca. Ampak Sonce je pač zelo blizu, to je pa zelo, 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 zelo daleč. Kar pomeni, da to je bila res taka grozna eksplozija. In zato je bila zanimiva. Ker sevanje traja dalj časa, je treba stvari dalj časa opazovati. Tako da zdaj nekaj mesecev potem se v tem verjetno že več ve. Čeprav ne sodelujem pri tej raziskavi, zato ne vem, kaj točno so odkrili, ampak siguran bodo zelo malo objavili rezultate. Pri takih dogodkih ponovat traja zelo malo časa, da se rezultati objavijo. Doktor Gomboc, vi ste prav specialistka za črne luknje, če spet zelo laično povem, in za izbruhe sevanja gama. Ne? Kaj lahko recimo vi o tem delu vašem poveste, o teh, recimo, kaj takšen dogodek za vas recimo ali pa za vaše delo pomeni? Ja, Jure je zelo dobro opisal, kaj so to. Ne? Sve, to so izbruhi posameznih zvezd, ki so drugačni kot običajne supernove in ne vemo sicer točno, kaj je tisti trigger, kdaj se to zgodi. Kot je rekel, verjetno ima vlogo veliko vrtenje neke zvezde, recimo hitro vrtenje zvezde ali pa mogoče če je v paru še z neko drugo zvezdo. Ti izbruhi sevanja gama so jih tudi z Juretom vrsto let tudi skupaj poročevala. So zanimivi, ker so res zelo močne eksplozije, pravzaprav je najmočnejše znane eksplozije v vesolju in jih lahko vidimo ne samo do 2 milijard svetlobnih let, imamo tudi take, ki so recimo več kot 10 milijard svetlobnih let, da lahko vidimo jih take, ki so se zgodile v zelo zgodnjem vesolju še.
In, ta sve, in recimo v galaksijah, ker tipično se zgodijo v galaksijah, sprej v nekih galaksijah, ki so bili takrat še zelo mlade, ne, kmalo po nastanku vesolja in potem te galaksije so ponovat pretemne, da bi jih opozovali, sploh da bi opozovali recimo njihovo sestavo kemijsko. Ne. Če pa se ta lučka prežge v njih, ne, pa v bistvu ta svetloba potem gre skozi snov tej galaksiji, nekako dobi prstne vtise te snovi, ne, preko nekih absorpcijskih črt, lahko potem, če s tem opozorimo, te, dokler ne ugasne ta eksplozija, ne, lahko to svetloba, ki jo gledamo, nam potem skozi te odtise pove, kakšne sestava teh galaksij bila. Recimo Jure je veliko delal ravno na tem, ne, so uporabljali en poseben spektroskop, X-shooter na zelo velikem teleskopu v na Evropskem južnem observatoriju, Paranal, in so pravi, ne zanimajo, ti izbruhi so potem zanimivi zato, ne, ker nam so služijo kot neke kozmološke sonde, nekako v preteklost lahko gledamo, ne, na različnih razdaljah, v različnih obdobjih razvoja vesolja, pa tudi čisto zato, ker so res tako močne, ne, se pravi, recimo, ena primerjava povedal, če primerjamo naše sonce pa nuklearno elektrarno Krško, ne, naše sonce v eni sekundi proizvede toliko energije, kot bi nuklearna elektrarna Krško proizvedla v celotni starosti vesolja, če bi delovala. Ne. In podobno je zdaj, če primerjamo sonce in pa izbruh sevanja gama. Ne. Izbruh sevanja gama v eni sekundi producira toliko energije, kot je bo sonce v celem svojem življenju, v 10 milijardah let. Ne. Seveda pač izbruh sevanja gama traja zelo kratek časa, ne, ampak nam pa pove, kako silovite eksplozije so to in potem nas to potem seveda zanima, so neki pogoji fizikalni, ekstremni, ki jih na Zemlji ne moremo ustvariti, tako visokih energij, močno gravitacijsko polje tudi, ker je to povezano z črnimi luknjami, nevtronskimi zvezdami. In tudi, kot smo potem od leta 2017 naprej zdaj vemo, ko je bilo odkrito zaznano gravitacijsko valovanje iz izlitja 2 nevtronskih zvezd, ne, vemo, da so zdaj, da so to je bil dokaz, ne, 30 let starega modela, da nekateri izbruhi sevanja gama so pa tisti krajši, tisti, ki trajajo manj kot 2 sekunde, pa nastane z razlitja 2 nevtronskih zvezd. Ne? In to je spet en način, en proces v vesolju, ki je spet testira neke ekstremne pogoje, ki jih na Zemlji ne moremo ustvariti, a ne, tako moč visokih gostot, recimo, kot so v nevtronskih zvezdah. In tudi je zanimivo, ker smo vrsto let so nas učbeniki učili, a ne, da so težji elementi v vesolju nastali iz eksplozijah supernov. Se pravi, mi vemo, da sta v začetku vesolja nastala samo vodik in helij. Vsi kasnejši elementi težji od njih so nastali v zvezdah do železa, potem od železa naprej pa naj bi nastajali v periodnem sistemu, ne, če gremo. Od železa naprej pa naj bi nastajali predvsem v supernovah. In smo vedeli že nekaj časa, da supernove ne morejo proizvesti za dosti količine teh elementov in ta dogodek, recimo 2017 nam je dokazal, je bil tudi en tak izjemen svetel, zelo podrobno opazovan, nam je pa pokazal, da lahko velik del teh elementov nastane ob zlitih nevtronskih zvezd, se pravi recimo zlato, ki ga nosimo mogoče v nakitu, je v veliki meri nastalo v takih dogodkih, pa tudi še mnogi drugi elementi. Zvezde prve generacije ste nekoč že pojasnjevali, so bile zelo drugačne, kot so potem zvezde naslednjih generacij, ne? Iz 2 elementov samo. Tako je, samo iz vodika in z helija. Zdaj, čist zaznane še niso bili, vemo pa, da so morale obstajati, ker so pač potem proizvedle prve težje elemente, iz katerih so potem nastale že naslednje generacije zvezd. In še nekaj, kar je recimo zanimivo za nas laike, ne, ali pa kar se nam zdi nenavadno, vedno si predstavljamo v vesolju, da se vse dogaja na izjemno dolge časovne intervale, ampak so pa tudi dogodki, recimo kot ste rekli, tile izbruhi, ki so lahko pač delček sekunde dolgi pa izjemni. Ali pa mislim, da ste nekoč rekli, da lahko črna luknja celotno zvezdo v bistvu raztrga v minuti. Ja, odvisno, kakaj je. Minuti, ali pa spravi, res obstaja. Ne včasih, mislim, meni se di, jaz, ko sem pač študirala, sem imela občutek, da se to vse dogaja na milijone, milijarde. Ne? Čim zapustimo v sonče, kjer se pač dogaja na, recimo, na sonjske, ali ne vem, pač obhodni časi se merijo v letih, ampak spremembe se dogajajo pa tudi na veliko daljši časovni skali. Ja. Ampak ravno ta razvoj tehnologije, ne, in metod raznih obdelovalnih nam je mogočil, da zdaj vemo, da se stvari spreminjajo lahko tudi zelo hitro v vesolju. To so ti tranzientni pojavi, ki se jih tudi že prej omenila, ne, in lahko trajajo od zelo malo, ne, od delčka sekunde obstajajo tudi ti skrivnostni radijski blišči, ne, radijski izbruhi, ki so tudi zelo kratki. In
To je zdaj eno zelo pomembno področje raziskav. Recimo, kako pomembno je nam povedati tudi to, da je zdaj ta observatorij Vere Rubin, ki je tak velik projekt mednarodni, vodi ga sicer Združene države Amerike, ampak sodelujemo tudi z drugih držav. Se pravi, nov širokokotni teleskop v Čilu, ki bo pač imel to posebnost, da bo z velikim zornim poljem lahko slikal celotno nebo v samo treh nočeh. In potem to ponavljal in ponavljal v različnih barvnih filtrih in v 10 let, tako da bomo dobili neke vrste barvni film vesolja. In se lahko predstavljamo, da bomo pač, da se bodo vmes prižgale te lučke, ne, ti transienti. Tako da to je ena od glavnih tem tega observatorija, se pravi ena od 4 glavnih tem. Druge teme so pa še naše osončje, predvsem asteroidi, taki potencialno, ki bi lahko ogrozili Zemljo. Potem naša galaksija, se pravi zvezde v naši galaksiji. Tukaj predvidevajo, da bo posnel okrog 20 milijard zvezd v naši galaksiji, recimo za primerjavo evropski satelit Gaia, ki je eden najpomembnejših misij trenutno, jih je doslej posnel nekaj manj kot 2 milijardi, se mi zdi, tako da tam bo pa še več kot 10-krat več in pa okrog 17 milijard galaksij. Tako da to bodo tudi in s pomočjo teh, to bo ta pa četrti del, a ne s pomočjo galaksij, posnetkov galaksij, tudi mogoče popače njihove oblike in podobno, bodo lahko proučevali tudi teme, kot so temna snov in pa temna energija. No, to leto se zdi, da je bilo izjemno zanimivo, kar se tiče na tem področju, a ne, spoznavanja vesolja v vseh primerjih. Recimo NASA je letos uspešno, omenili ste asteroide, ki bi lahko ogrozili recimo Zemljo, uspešno preusmerila en asteroid v vesolju. Koliko pa se recimo v znanstveni skupnosti pogovarjate o tej temi, o asteroidih, ki bi lahko potencialno nekoč ogrozili Zemljo? Ker to je mogoče nekaj, kar je za ljudi, ki niso iz znanosti, ena od teh tem, ki je najbolj oprijemljiva. Ne? Obstajajo filmi in filmi in filmi o asteroidih, ki padejo in vsake toliko časa spomnejo, da look up. Ja. Verjetno je odvisno od tega, s čim se ukvarjaš. Ne? Ker tudi znanstveniki smo, vsak obdeluje pač ti svoj mečken vrtiček, ne? In nima časa, da bi kaj dosti gledal k sosedom. Ampak ja, obstaja velika znanstvena skupnost, ki se ukvarja s proučevanjem asteroidov. Ne samo zato, ker bi bili lahko nekateri potencialno nevarni. Seveda to je tist del, ki je mogoče za javnost najbolj pomemben, dejansko pomemben, ne tako kot drugi deli astrofizike. Zdaj, asteroidi so zanimivi tudi zato, ker so pravzaprav bolj ali manj nespremenjeni ostanki iz časa, ko je nastalo naše osončje. Zdaj, preden smo imeli naše osončje, je bil pač v vesolju velik oblak plina, ki je padel skupaj in takrat je nastalo mlado sonce in okrog njega nek disk snovi. In v nekih milijonih let je ta disk snovi, so se delci izlepili skupaj in so zgradili planete, asteroide, komete, torej vse, kar danes vidimo v osončju. In na planetih se dogaja ogromno stvari, če pogledamo samo Zemljo, skozi čas je bilo ogromen geološke aktivnosti, pa potem na Zemlji, ker imamo še atmosfero, je tudi atmosfera spremenila površje, tako da je v bistvu ta zgodovina pokopana in zgubljena. Asteroidi so pa še vedno taki, kot je bilo v Sonče pred ko je bilo staro nekaj milijonov let, zdaj je staro recimo 4,5 malo več milijard let. In iz teh asteroidov se potem lahko naučimo, kakšni pogoji so vladali, ko je bilo osončje zelo mlado. In to nam pomaga razumeti, kako je vse skupaj nastalo. Tudi taka vprašanja, kot recimo, kako je z vodo na Zemlji, a ne? A je prišla z asteroidi, ali je prišla iz vulkanskih izbruhov in podobno. To je, kateri, ko Jure, to je cela posebna veja, podveja recimo v astronomiji ali pa planetologiji že, a ne?
ki se ukvarja z asteroidi, s temi raznimi, kakšna je sestava, kemične izotopi, to so razni modeli, ki jih potem izveč ne razume prav dobro. To mogoče, če razčistimo, enkrat se to že pojasnjevali, ta razlika med astronomijo, astrofiziko in kozmologijo. Mislim, da ste vi enkrat to pojasnili, ja, dobro, v intervju za Mladino. Ja, to je taka čudna, ki so različna predstava. Ne? Uh-huh. Jaz sem dolgo tudi mislil, da je pač astronomija nekaj, kar je pač opazuješ nebo, ne? Ampak ne razlagaš. Ne? Recimo, da je bila, nekateri tudi definirajo, prav, da se je astrofizika začela takrat, ko smo začeli uporabljati fizikalne zakone za razlago tega, kar uh-huh. vidimo na nebu, recimo za spektroskopijo. Se pravi z Isaacom Newtonom, ki je prvi posnel spektr Sonca, recimo, ne, ki je Mauricu naredil, ali pa potem kasneje v 19. stoletju, ko so res začeli spektroskopijo drugih zvezd to delati. Ne. Eni bi rekli mogoče, da se je začela že z Newtonom, ki je pač pojasnil, odkud pridejo Keplerjevi zakoni, z gravitacijskega zakona. In potem smatrajo, kot, spravi, da je astrofizika nekako to, kar počnemo zdaj, ki ne samo opazujemo, ampak tudi, ali pa da tudi uporabljamo recimo neke naprave, ki zahtevajo veliko fizike, fizikalnega znanja. Ne. Potem pa, recimo, če pa pogledamo slovar angleški, oksfordski, recimo, pa piše tam, da je astronomija pravzaprav vse, kar se je najširši pojem, kar se vse, kar je zvezi z vesoljem, ne, proučevanje vesolja. Astrofizika je pa podzvrst, se pravi pa tisti del astronomije, ki se ukvarja za fiziko zvezd, a ne, astro pomeni zvezda. Kozmologija je pa tisti del, ki se ukvarja, pa seveda to se pa nekako vsi strinjamo, da to spada v astrofiziko, je to v bistvu nekako že na nekaj vmes med astrofiziko in fiziko in osnovno fiziko tudi, ne fiziko osnovnih delcev. Kozmologija se pa pač ukvarja z vesoljem kot celoto, ne se prej hoče razumeti vse od tega, kako je vesolje nastalo v velikem poku, kako se potem razvija, kako so zrasle strukture v vesolju, ne, odkod, zakaj so galaksije, ki jih vidimo v današnjem vesolju, tipično tako pa tako velike, ne, na takih razdaljah, sprej take stvari hočemo razumeti in tukaj potem pridejo not tudi vprašanje, kot so temna snov in pa temna energija, ki vplivata potem tudi na nastajanje teh velikih, struktur na velikih skalah, kot jim rečemo. No. James Webb, najmogočnejši, najzmogljivejši teleskop doslej, z njim človeštvo gleda daleč v zgodovino vesolja, nekaj o tem ste že rekli. Kaj smo v tem letu z njim že videli in spoznali? Mi pač gledamo te res čarobne, neverjetne fotografije. Kaj je vam znanstvenikom, astrofizikom v bistvu prinesel in kaj še čakate? Uh-huh. Mogoče bi najprej samo manjši popravek in sicer je, da je najmogočnejši teleskop za določeno uh-huh. valovno področje, uh-huh. torej za opazovanje infrardeče svetlobe, medtem ko v drugih področjih imamo druge instrumente. Zdaj prvo leto je bilo za ta teleskop super. Zgleda, da vse dela tako, kot so si inženirji pa znanstveniki zamislili. Praktično na vseh področjih, s katerim naj bi se ta teleskop ukvarjal, so že prvi rezultati, ki so na nekaterih področjih pokazali že zelo zanimive stvari. Recimo na en delček neba so zelo dolg časa, zelo dolg, nekaj dni so opazovali en majhen delček neba in so na ta način odkrili zelo oddaljene galaksije, tiste, ki so zelo temne. In so že odkrili najbolj oddaljeno galaksijo, kar jih poznamo do zdaj, kar je seveda zelo zanimivo, ker to je tisto, kar potem kozmologom pomaga pri fine-tuningu njihovih modelov. Mm-hmm. Potem pri eksoplanetih so z njim že opazovali prve atmosfere eksoplanetov, tako velikih eksoplanetov, kot je recimo naš Jupiter. In pokazali, da lahko pač stvari naredijo boljš, kot smo jih prej delali z drugimi teleskopi, ki jih imamo. Pa tudi zdaj pred kratkim so prvič usmerili teleskop proti manjšim kamnitim planetom, ki so potencialno podobni Zemlji. Čeprav tam niso nič našli. Potem pokazali se je, da je, tako kot pričakujemo, zdaj, ker opazujemo v infrardeči svetlobi, ta svetloba je pomembna, ker
ker z njo lahko pogledamo skozi prah, v vidni svetlobi, s katero mi gledamo. Če je v neki galaksiji prah, potem ta prah popolnoma zastre, karkoli je za prahom. Infrardeča svetloba pa lahko precej dobro gre skozi ta prah, ga pač ne opaz in na ta način lahko pogledamo, kaj se dogaja odzadej in smo, je že pokazal določene zelo lepe slike galaksij, ki trkajo, pa spiralni galaksij, ki so mogoče podobne naši galaksiji. Ja, videli smo tudi zanimive slike Jupitra, pa Neptuna, ali Urana, ali mogoče celo obeh, zdaj se ne spomnim. Ampak ja, mislim, tisto sporočilo, ki ga imamo, ki nam ga je teleskop zdaj dal, je, da res dela super in da razen, če ga vesolci ugrabijo, da ga bomo verjetno lahko uporabljali še vsaj 20 let, kar je nekak dvakrat del, kar je bilo nekak planirano in to je res super. Doktor Maruša Bradač, Slovenka, astrofizičarka, je v bistvu sodelovala na razvoju tega teleskopa. Smo tudi naredili en poglobljen, v katerem je sodelovala. V bistvu še ena izjemna znanstvenica v bistvu z tega področja. Če se malo odmaknemo ali pa malo pridemo bližje, človek na Luni ponovno do leta 2025 predvidoma, zakaj bo tokrat drugače? To je malo ni izvajenega področja, spada pa v to fascinacijo z vesolja. Ja, mislim, podrobno ne spremljam tega programa, pač to, kar slišim tako iz medijev. Kar je drugače, je gotovo to, da so zdaj zahteve za varnost veliko više, kot so bile nekoče. Ne? Recimo včasih smo se kdo vprašal, zakaj nismo vmes šli nazaj na Luno, ne? Če smo lahko to leta 69 naredili. Ampak je problem tudi to, da takrat pač je šlo za neke politične cilje in na varnost se niso veliko ozirali, ne, ker je bil cilj tako pomemben in vmes se je to nekoliko spremenilo. Ne, astronauti so tudi javnost nekako zahteva, ne, da so varnostni pač zagotovila na maksimumu. Ne. Ampak v resnici mislim, da je spet zadej politika. Ne, tudi pred tem podvigu sem, da gre zdaj mogoče bolj za neko vojno v medijih, medijsko vojno med ZDA in pa Kitajsko. Ne. Je pa seveda v redu, sem zanimiv projekt, prinesel bo verjetno veliko novih nekih tehnoloških rešitev, ki bodo potem uporabne tudi kje drugje, mogoče bo res tudi neka odskočna deska potem za neke misije v bodočnosti na Mars, čeprav to Mars je veliko dlje kot Luna, tako da to bo še velik izziv. Je pa, kar se znanosti tiče, je pa pač mnogi opozarjajo, da marsikaj se da za veliko manj denarja narediti z avtomatskimi sondami ali pa kakorkoli, da ni za to potrebno pošiljati ljudi v orbito ali pa v do Lune. Ker pač pošiljanje ljudi je vedno zelo drago, zelo veliko bolj kompleksni problemi so, ne? In potem tudi varnostne zahteve, seveda. In isto verjetno velja za misijo na Mars, kjer naj bi človek, recimo, nekje do leta 2050, recimo, bil so te letnice nekako. Nekdanji astronaut Chris Hadfield, ki je za poglobljeno na NN-a v bistvu govoril, je zelo upozoril na to, no, ko ga je kolegica Lea Udovc spraševala, je zelo poudaril to, da je treba, kot ste vi rekli, ne, da smo zdaj v nekom obdobju, kjer je treba misliti najprej na varnost in da nima smisla riniti, recimo, če govorimo o Marsu, z glavo skozi zid, da je treba v bistvu najprej zagotoviti, da bo to res človeštvo varno in potem v bistvu človeško posadko. Tako pa tudi kaj je namen, ne, take misije, čim bi bil namen, samo da dokažemo, da znamo, da zmoro, potem je sama sebi namen. Ja, ja. Tako. Ja. Mogoče samo ja, še, kar povejte. Da je mogoče pomembna razlika s tistim, kar se je dogajal konc 60-ih je, da so zdaj poleg političnih ciljev, so tukaj tudi ekonomski cilji. Takrat je šlo pa zgolj za prestiž, zdaj je pa tukaj odzadej tudi ljudje začenjajo razmišljati, ja, da bi lahko začel rudariti ne samo na Luni, ampak tudi določene asteroide. In seveda to je tudi posledica tega, da so da vesolje ni več domena zgolj agencij ali pa močnih držav, ampak tudi podjetij.
Govorimo o komercializaciji vesolja, ja, premikamo se v bistvu na to eno veliko naslednjo temo, o tem, dokje je ta komercializacija, ki verjetno, ali pa komercialnost, ki ima zagotovo tudi neke prednosti, kje so tiste vse slabosti, ki jih lahko že opazujemo, to verjetno se strinja ta, da se že nakazujejo te slabosti, če se z vesoljem dela na način, kada je v bistvu nekaj, kar lahko si prisvojimo. Ja, večno vprašanje. Ja. Tist, kar je velik problem za astronomijo, pa mislim, ne samo za to optično, se pravi vidno svetlobo, ampak tudi radijsko in mislim, da bo tudi časom postalo, tudi se bojim, da bo problem tudi za širše človeštvo, so seveda te mega konstelacije satelitov, ki jih pač zdaj za enkrat sicer pošiljajo gor privatna podjetja v velikih količinah, naprimer SpaceX, ne, ta mega konstelacija Starlink, so pa seveda tudi načrtu druge in mislim, da tudi Kitajska ima načrt za svojo tako mega konstelacijo, potem tudi Evropska unija zdaj razmišlja o podobnih. Seveda prišli smo do tega, da je postalo cenovno pač dosegljivo pošiljati velike količine manjših satelitov za različna opravila, recimo v primeru Starlink naj bi to bilo pač internetno omrežje. In pa seveda pa je problem, ker je to ponavljanje napak iz preteklosti človeštva, ne? Da pač delamo to, kar lahko, mislimo, da smemo, ne? To, kar zmoremo, ampak ne mislimo pa na posledice. Ne? In tukaj zdaj zaenkrat, ker se teh megakonstelacij so posledice pač recimo na astronomijo, ne? Ker pač skoraj da več ni mogoče narediti posnetka, kjer ne bi se pojavila kakaj sled satelita. Ne? Recimo sploh, mislim, predvsem po zahodu sonca pa pred vzidom sonca, ne, takrat, ko ti sateliti v bistvu odbijajo nekako sončevo svetlobo, ker nimajo svoje svetlobe, ampak tist, kar je, se pravi, mislim, tako malje čudna situacija, ker zdaj se pričakuje od astronomov, da bodo razvili neke posebne metode, programsko opremo, ki bo potem brisala te sledi svojih posnetkov, oziroma da bodo lahko en določen delež posnetkov bo vsekakor za smeti, ne, ker bo tako uničen. Po drugi strani bomo pač porabljali denar, javno davkoplačevalski denar se uporablja za to, da se, in tudi privatni, no, se uporablja recimo za gradnjo observatorija Vere Rubin in drugih teleskopov, potem se skozi davkoplačevalski denar financira raziskave, se pravi čas, da bomo popravljali te sledi satelitov, posnetkov, medtem ko ta podjetja ne plačujejo davko ali pa zelo malo davka, ne ustvarjajo dobičke, medtem ko imamo potem mi ogromne težave. To bo seveda se še poslabšalo, ker zdaj za primerjavo, ne, v celem času od začetka vesoljske dobe do nedavnega, do 2019, je človeštvo izstrelilo 9000 satelitov, od tega jih je približno polovica še ostala je gor in približno polovica od teh je delujočih. Podjetje Starlink si je zadalo pa, mislim, podjetje SpaceX si je pa zadalo cilj, da bo izstrelilo najprej 12000 satelitov in potem čez 30000, mislim, da še dodatnih. Se pravi, gre za večkratno povečanje števila satelitov in predvsem v teh nizkih orbitah. In to seveda povečuje možnost tako imenega Kesslerjevega sindroma, ki pride do verižne reakcije. Ne? Ker recimo, če dva satelita trčeta, se razbijeta na tisoče majhnih koščkov, ki potem lahko poškodujajo ali pa uničijo ostale satelite in to potem seveda povzroči še več koščkov in to potem eksponentno nevarno za trk narašča. Ne? Teh koščkov je že zdaj veliko, recimo takih, ki so večji od 1 cm, je recimo že več kot milijon v teh nizkih orbitah, se pravi tam do 2000 km nad površjem in že en tak majhen košček lahko ne sposobi satelite. Ne? In zdaj, če imamo mi več 10000 satelitov, tudi če samo en določen majhen delež od teh zataji, recimo, ne, izgubimo stik z njim, leti po svoje, lahko pride do trka in do tega, kar lahko sproži pol, ne, nekaj takih trkov lahko pol sproži tako reakcijo. In to pol potem pomeni, da bomo imeli okrog Zemlje oblak vesoljskih smeti, skozi katere ne bomo tudi drugih satelitov mogli pošiljati v više orbite in taki, ki jih dejansko človeštvo v sodobnem načinu življenja nujno potrebuje, naprimer meteorološki, komunikacijski, navigacijski, ne, in to je ta nevarnost, ki je posledica tega, da ta vesoljsko pravo ni urejeno. Ne? V tehnologijah se razvija hitreje, kot je pravo lahko sledi. Tu je pa zdaj seveda vprašanje, ali imajo države
cilj, da se dogovorijo o pravilih uporabe, tudi komercialne uporabe vesolja, ali pa nimajo. Kot je že tudi Jure omenil, komercializacija, to je tudi izkoriščanje vesolja, recimo nekih rudnin na Luni, na asteroidih, to je vse nekaj, kar bi se bilo treba dogovoriti, ampak nekaterim igralcem trenutno bolj ustreza, da pravil ni. Da je v bistvu divji zahod. Tako. Da je v divji zahod. Torej, doktor Japelj, človeštvo tukaj v vesolju skratka ponavlja neke napake, ki jih je delalo in jih še dela na Zemlji. Ja. Seveda konstelacije potrebujemo za različne stvari. V bistvu bi človeštvo rabilo eno ali pa dve konstelaciji in to bi bilo dovolj na različnih višinah. Ampak seveda v imenu prostega trga in ker so veliko konstelacij tako SpaceX, kot potem bodo kitajska, ruska, kakorkoli, so pač povezane tudi z državno varnostjo in naprej seveda zato imamo čist preveč je bomo imeli teh konstelacij in je kar je. Zdaj, Andreja je že omenila problem z astronomijo, potem z smetmi. Problem je tudi, da če imaš ti konstelacijo več 10,000 satelitov, življenjska doba satelita poprečenega je recimo 5 let, to pomeni, da bodo sateliti neprestano mogli, če podjetja so, če upoštevajo standarde, bodo morali odsluženi sateliti iti nazaj v atmosfero, kjer zgorijo, kar pomeni, da bomo v atmosfero onesnažili, ja, z določenimi materijali, kot je aluminij. Kar je pravzaprav en tak nenačrtovan geoinženiring znanstveniki v bistvu zdaj trenutno, recimo, tudi tisti znanstveniki, ki hočejo delati poskuse za geoinženiringom, ga ne smejo, ker enostavno ne vemo, kaj je geoinženirik. Gre za to, da v atmosfero dostavimo veliko majhnih delcev, ki odbijajo sončevo svetlobo. To pomeni, da manj svetlobe pride, torej delce damo v stratosferoh in torej manj svetlobe pride do Zemlje in zato je Zemlja se ne bo toliko ogrela. To je tudi eden izmed možnih načinov, kako zajeziti podnebne ogrevanje Zemlje. Ampak enostavno ne vemo dovolj dobro, kako se bo to obnašalo, če hočemo, da bo geoinženiring efektiven, je potrebno v atmosfero dati zelo velik delcev, ampak enostavno ne vemo, kaj se bo potem zgodil, kako bo to vplivalo na celoten sistem Zemlje. In zdaj tukaj ti sateliti bodo kar lepo padali noter in ja, se bo zgodil, kar se pač bo. Obenem je te satelite treba nadomestiti, kar pomeni, da bodo morale rakete neprestano dostavljati nove satelite v vesolje. In vemo, da nekaj, kar se da lepo opaziti, je, da ko rakete izstreljujemo, te rakete v zgornje plasti atmosfere dostavljajo vodno paro, ker ne deluje dobro na podnebne spremembe, obenem dostavlja saje, kar je spet nek geoinženiring in tudi dela lukance v vsaka izstrelitev, odvisno od kakšno gorivo uporablja raketa, ampak številne rakete v bistvu ob izstrelitvi naredijo lukanco v ozonsko plast, kar tudi ni fajn. Ne? Tako da tukaj je celotno to področje torej streljevanja raket, sateliti je trenutno v eni taki zelo čudni fazi, ko po eni strani je tukaj smo nekak priča tekmi, ne, vsi hočejo biti prvi, vsi hočejo več, po drugi strani pa nekak pravniki, tudi astronomi, poskušajo ta pravni del vsaj majčken urediti, ker trenutno v vesolju še vedno nekako najbolj edina merodajna listina je iz leta, mislim, da je 67 ali pa 69, ne vem točen, ta Outer Space Treaty. In to je še vedno edina stvar, ki jo imamo, po kateri ne bi se
naj bi se države zgledovale, ne? Ampak to je nekako zdaj ni več. Malo je zastarelo. Tehnologija je šla toliko naprej. Mm-hmm. In to, kar Jure pravi, to je točno tipično potrošniško obnašanje. Mm-hmm. Ne? Pač, ker lahko. Ker lahko, ampak res je problem, ker pač, če bomo pač po ceni robo, tako narekovaj, izstreljevali, bo veliko defektnih kosov, a ne? In to res potem lahko sproži en tak scenarij Kestertevega sindroma. Pojdimo k projektu Go Chile. Oba sta vpeta van. Gre za izobraževalni nekomercialni projekt, ki ga vodita Univerza v Novi Gorici in astronomska revija Spika. Gre torej za teleskop v Čilu. Tam v tisti pokrajini je nebo namreč še vedno temno, dovolj temno, neokrnjeno, da tako rečem. Kaj se dogaja na tem projektu? Zakaj ravno Čile? In teleskop je upravljan iz Slovenije. Kako? Mislim, da lahko. Razvej, to je ena ideja, ki je pač zrasla na mojem zelniku in na zelniku Mateja Mihelčiča, zavrej sodelavca revije Spika. V Sloveniji imamo problem svetlobnega osnaženja in tudi vremenske pač pogoji niso najbolj idealni za astronomsko opazovanje. Veliko imamo oblačnih noči, veliko vlažnosti in podobno. In danes, mislim, ne samo danes, že približno 20 let tehnologija omogoča, da lahko teleskope krmilimo na daljavo. Oziroma, da so celo tako, da lahko sami, tako kot sva z Juretom veliko opazovala s teleskopom Liverpool na La Palmi, ki je popolnoma avtonomen in robotski, se pravi, lahko tudi ti manjši teleskopi danes ni več noben problem jih narediti, pač, da so upravljani na daljavo. In zakaj ne bi šli v Čile? Tam pač obstaja observatorij, ki je komercialen, v smislu, da lahko najameš steber, na katerega postaviš svojo opremo. Oni poskrbijo za to, da je streha zaprta, kadar pač opazovalni pogoji niso primerni, potem pa se odpre. A ne? Tam je več tih stebrov, več teleskopov. Postaviš svoj teleskop, svojo opremo in potem imaš elektriko, internet povezavo in lahko v bistvu krmiliš od doma, a ne? Tako kot če bi jo imel v sosednji kupoli ali pa ne vem, na sosednjem vrhu recimo. Prednost Čile, te lokacije v Čilu je poleg tega, da je malo svetlobnega onesnaženja in da je tudi, da je več kot 300 jasnih noči na leto, je tudi to, da je na južnem nebu, se pravi lahko nekako komplementarno opazujemo stvarmi, ki jih lahko vidimo iz Slovenije. Vidimo en del neba, vidimo pač enak, ene zvezde so pa tam vidne, ki iz severne poloble niso vidne. Prednost je pa tudi to, da je približno 6 ur, a ne časovnega zamika, tako da, ko je tam še noč, je pri nas že dopoldan. In lahko recimo naši študenti fizike in astrofizike na Univerzi v Novi Gorici lahko uporabljajo ta teleskop v rednem delovnem času, se pravi, do povdanskih urah ni potrebno, da se zbujajo sred noči, ker kakorkoli se mogoče sliši romantično, a ne, bedeti pa opazovati zvezde po noči, ko to narediš enih parkrat, potem ugotoviš, da si v 2 ali 3 zjutraj že zelo zaspan in da si želi sem tople postelje in te nič drugega več ne zanima. Tako da je pol, sploh za nekatere projekte je pa sploh zelo fajn, da je nadaljavo teleskop upravljan, da lahko recimo da se ti treba, recimo, če opazuješ neko spremenljivo zvezdo, ki ima periodo 1 mesec, bi to pomenilo klasično, da bi mogel ti vsako noč ob primernem času se zbuditi, opazovati, potem bi ti malo vreme ponagajalo. Tukaj pa pač lahko samo vneseš v računalnik, takrat pa takrat opazuj, ti spiš in zjutraj posnetki na voljo. Uh-huh. Pred nekaj dnevi ste, dr. Japelj, na portal v vesolje zapisali, danes mineva 130 let od rojstva Hermana Potočnika Nordunga, pionirja vesoljskih tehnologij. Ob jubileju smo srednješolkami in srednješolci pripravili lov na asteroid 19612 Nordung, poimenovan po vizionarju slovenskih korenin. Opazovanje s teleskopom Go Chile je obradilo sodove, temni asteroid smo našli v 2 zaporednih nočeh. Kakšen je ta asteroid poimenovan po Nordungu, ki ste ga, in kako ste ga opazovali, kako ste ga našli? O Nordungu pa še potem malo kasneje. No? Ja, asteroid so, mislim, da so ga našli leta 1999 na observatoriju Črni vrh in ko je enkrat asteroid potrjen, torej ko ga opazujejo tudi drugi opazovalci in je jasno, aha, gre za nov asteroid, potem tisti, ki ga je odkril, dobi možnost, da ga poimenuje po nekom.
In tukaj so se odločili, da bodo tega poimenovali po Nordungu, ker je takrat je ravno nekako tudi v splošni javnosti Nordung postal malo bolj znan Slovencem. In zdaj ob tej priložnosti smo rekli, zakaj pa ne bi ga poiskali. Gre za nek asteroid srednje velikosti, mislim, da v mer približen 3,5 kilometre v premeru, kar je dovolj za to, da nas izbriše z obličja Zemlje, drugače pa nič posebenega. Kako daleč pa je? Nahaja se v asteroidnem pasu, to je pas med Marsom in Jupitrom in je tam nekak 2,5-krat del od Sonca kot je Zemlja. Torej 450 milijonov, ne, 450 milijonov kilometrov. Torej precej daleč, ampak za vesolje nič posebenega. Torej ni blazno svetu, zato je bil to tako manjši izziv za srednješolce. In ja, poleg študentov teleskop zelo veliko uporabljajo tudi srednješolci in srednješolke. Tisti, ki jih astronomija malčkam bolj zanima, ker ga učile glede na to, da je robotski, ne, da opazovanje je prek računalnika, je to ni nekaj, s čimer se ti s katerim začneš ukvarjanje z astronomijo. Ne? Tisti prvi stik z astronomijo je, da greš ven pod jasno nebo, da imaš nek teleskop, da pogledaš skozi teleskop. To je tisti pravi način. Tisti, ki pa hočeš še korak več, ki bi rad še kaj mogoče šli proti raziskovanju, da naredijo, v bistvu delajo podobne stvari, ki jih delamo pravi raziskovalci, tisti pa lahko uporabljajo tudi ga učile in potem skupaj delamo različne projekte. In tukaj so srednješolci in srednješolke morali poiskati najprej v določenih tabelah, kdaj bo asteroid viden na nebu, na čilskem nebu. In potem so se mogli odločiti, kako ga bodo opazovali, malo obdelati podatke. Tako je bil tak lušten projekt. Nordung, ki je bil pionir kozmonautike, se v Sloveniji dovolj zavedamo njegove vrednosti in njegova knjiga Problem vožnje po vesolju, kako pomembna je bila ali pa je. Vemo, da je navdih v bistvu za mnoge znanstvenike, pa tudi za umetnike, ne še vedno. Kako vidva Nordunga vidite? Si pred kratkim nekaj tako ti zelo. Meni se zdi super, ne? Sploh, ko vidim to lepo sliko njegov vesolske postaje, ki si jo je zamislil, kot nekak ljubitelj znanstvene fantastike. So mi tudi take stvari zelo všeč. Knjiga se ravno pred dnevi sva z Andrejo nekako ugotavljala, da je to ena izmed tistih knjig, o kateri zdaj vsi veliko vemo, pa jo noben ni prebral. Mogoče smo prelistali. Ja. Ampak dejansko je bila vplivna, ker so jo citirala velika imena astronautike, kot je bil Van Braun in Arthur C. Clarke. Torej v svojih člankih so pač to delo citirali. Torej je dejansko služila kot navdih za potem naslednje korake v astronautiki. Ni še veliko stvari, ni še realiziranih teh njegovih idej. Zanimivo je, da veliko stvari je realiziranih, veliko jih še ni. In dejansko je to ena knjiga, ki se je pojavila v času, ko se je raketna tehnologija šel začela izpostavljati. Dve leti prej je Goddard, Američan, izstrelil prvo raketo na tekoče gorivo, tako da to je bila res tako kot danes, če bi znanstvenik res v tistem, kot je recimo Einstein v tistem ta pravem trenutku objavil svojo teorijo relativnosti. Pač res ujameš trenutek.
Projekt Protect Our Skies je pa projekt dr. Japelj za zaščito neba. Kakšen je ta projekt in kdo je največji krivec, da je nebo, da tako rečemo, nesnaženo? Kaj narediti? Z njim opozarjate na to, ne? Ja, to je zgolj eden izmed številnih projektov, s katerim astronomi želimo opozoriti na problem onesnaženja in o tem smo zdaj že veliko rekli, kaj je Andreja govorila o satelitih. Recimo, ne, prej ste omenili, da je nebo v Čilu je neonesnaženo, ne, prvinsko. To je res samo, če pogledamo onesnaženje, ki prihaja z Zemlje. Torej, mesta. Ne. Visokogorje v Čilu je stran od velikih mest, zato je res temno. In na Zemlji imamo nekaj takih krajev, kamor potem postavljamo teleskope. Podobno tudi je za radijska opazovanja je tudi na različnih delih Zemlje. Imamo tako imenovane radio quiet zones, kamor ne smeš niti s telefonom, ker je res ne sme biti nobenih radijskih signalov. No, zdaj pa, če na nebo postavimo satelite, potem pa tukaj pa geografija ni več omejitev in takoj, ko nek satelit onesnažuje povsod, kjer se ga pač vidi. Ja. In ja, tako da dopred nekaj leti smo večinoma opozarjali na onesnaženje Zemlje, ki se tudi še vedno povečuje, kljub temu, da se uporablja boljša razsvetljava, ampak mogoče ne povsod na Zemlji, pa po prvič povedan tudi ne, recimo v zahodnem svetu, ampak ja, zdaj smo pa dobili še satelite in to je nekak nov vir moten. Ja, in tukaj bi sem še dodala, ne, recimo svetlobno onesnaženje ni problem samo za astronomijo, ampak tudi za biologijo, naprimer, ne, za mnoge živalske vrste. Tukaj je mogoče astronomija še na dobri strani, ker takrat, ko bomo enkrat ugasnili luči, se bodo zvezde spet pokazale, ne, med tem, ko za živali to bo prepozno. Bo prepozno, ne. Ker se pa teh satelitov tiče, je pa tako, da moti astronomijo, kot smo rekli, a ne, ok, pa če enkrat človeštvo zmanjka energije ali karkoli bomo že naredili sami sabo, a ne, pač ti sateliti bodo slej, ko prej v nekaj desetih letih popadali dol, ti, ko so v teh nižjih orbitah, a ne, in bo spet problem na ta način rešen, a ne. Vmes, kako bomo poskušali reševati sami, mogoče bo pa zelo drag, a ne, ker ga zdaj samo še poslabšujemo v resnici, a ne, prej sploh imamo rešitve, a ne. Bolje mogoče tudi zapoveda tudi ta škoda, ki jo človeštvo ima čisto tako na neki, ne vem, kako bi to rekla, duhovni, čustveni ravni, ne, ker pač to, da mi, pač to je neka naravna dediščina človeštva, je, da mi lahko gremo zvečer nekaj daleč od mest ven, vidimo zvezde, vidimo Rimsko cesto, imamo ta en občutek, ne, stik z, ne vem, nekim neskončnostjo, s temi nekimi, da začnemo razmišljati, ne, vsa ta fascinacija, ki smo jo prej omenjali, ne, tega zdaj ne bo, teh satelitov tega ne bo nikjer. Na nobenem koščku Zemlje se ne bo dalo skriti pred temi megakonstelacijami. In to je ena velika škoda, ne, ker dejansko, ko enkrat vidiš, a ne, te satelite, kako frčijo gor, se počutiš kot v kakem znanstveno fantastičnem filmu. Ne, ni več tega stika pristnega z naravo nekako. Ti sateliti so kot da v bistvu se s temi megakonstelacijami se si okrog Zemlje si nekak gradimo kletko. Ja, to je nekak tist ultimativen distopija, ne, ki se popolnoma se zapreš. In kot smo že rekli, človeštvo ponavlja napake, ki jih je, iste napake, ki jih je naredilo na Zemlji, ki jih še vedno dela na Zemlji, zdaj pač izvaža to v vesolje, ne? Če gremo k šeni od teh fascinacij, zaradi česar je vesolje ljudem odvedno pa več fascinantno ali pa ta wow efekt nekaj čarobnega, je to iskanje življenja v vesolju. Kje ga iskati? Ali ono išče nas? Prej sva nekaj govorila o tem, zakaj si ga predstavljamo, to življenje, a ne tako po človeški podobi, oziroma zakaj si ga vedno predstavljamo, da je tako, kot je na Zemlji. Koliko razmišljate, recimo vi, astrofiziki, tudi o tem, to sicer ni vaša tema neposredno, ampak ali se o tem tudi sprašujete pogosto? Verjetno se slejka prej, a ne. Vsak to sprašuje, zdaj vprašanje je, koliko potem se vrača k tej misli. Zanimivo je
pač mislim, da med astrofiziki ni nekoga, ki ne bi verjel, da obstajajo, oziroma ki ne bi videl podatkov, da obstajajo planeti, eksoplaneti, ki so podobni Zemlji, da obstajajo taki planeti v tako imenovani habitable zone, se pravi v zoni, ki je primerna za razvoj življenja, se pravi, kjer ni ne pretoplo, ne prehladno. Drugo je pa zdaj, ali mislimo, da obstaja nekje življenje in ali mislimo, da obstaja nekje inteligentno življenje, kakorkoli že definiramo to. Ne? Jaz sem med tistimi, ki mislim, da je veliko astrofizikov takih, ki mislim, da sigurno obstaja nekje tudi življenje in še kje drugje, ne samo na Zemlji, ne samo v našem osončju, ampak še v drugih osončjih, pa tudi verjetno inteligentno. Nekateri sicer nismo rekla bi, da nismo 100% tle astrofiziki, a ne? Jaz mislim, da pač moje neko neprepričanje, ampak pač neka občutek je, da pač iz tega, kar se nekako smo se naučili skozi zgodovino, je, da nismo nič posebnega. Nismo ne središče osonža, nismo ne središče, niti naše sonce ni v središču galaksije, niti naša galaksija ni edina, a ne? Ker smo recimo manj kot 100 let nazaj šele doumeli. Da je takih galaksij, kot je naš, oziroma podobnih, da je na stotine milijard v vesolju, tako da se mi zdi, da pač tudi potem glede tega verjetno nismo edini, ne? Ker obstaja res ogromna številka. Ne? Vsaka galaksija ima pa zdaj nekaj 100 milijard zvezd v povprečju in zdaj lahko preračunamo, ne? Vsaka zvezda ima nekaj planetov in pridemo do ogromne številke, tako da po vsej verjetnosti bi jaz rekla, da tudi če ni zelo verjetno, da nastane življenje, je bilo pa vseeno toliko primernih poskusov lahko izvedenih, ne? Na toliko svetovih, da se je to zgodilo. Kako Jure gleda na to. Kako gledate, doktor Japelj, na to in ali si ta stik predstavljate na način, kot je v znanstveno-fantastičnih filmih, ali ga sanjate kako drugače? Zdaj glede morebitnega pojava življenja v vesolju, se povsem strinjam z Andrejo, tukaj ni kaj za dodati. Kako si predstavljam stik. Zdaj, ali obstajajo inteligentne civilizacije, ki bodo enkrat obiskale Zemljo, kar je mogoče bolj verjeten, kot da bomo mi v kratkem obiskali kakšno drugo zvezdo. Kar se ne bo verjetno za nas dobro končalo, kot ste vi enkrat pozorili. Ja. ne kaže, naša zgodovina ne kaže. tega pač enostavno ne vem. Zdaj, ali bomo pa našli življenje, to pa verjeten bomo. Zdaj, pogledamo naše osončje, pogledamo asteroide oziroma meteorite, tist, kar pač asteroid pade na Zemljo in kar ostane od njega je meteorit. In če ga pogledamo malo bolj natančno, se izkaže, da v meteoritih najdemo ves organski material, ki ga rabimo za to, da začnemo proces nastanka življenja. In ravno tako najdemo ta organski material v snovi okrog drugih zvezd. To danes lahko že naredimo z različnimi tehnikami. Torej lahko predpostavimo, da tudi v drugih osončjih ta material obstaja. Torej, če so pogoji ta pravi, na Zemlji to pomeni tekoča voda, mogoče lahko tudi v drugim mediju. Ni razloga, zakaj se ne bi mogli te molekule urediti v nekaj drugega, kar bi migalo okrog. Ampak najti to bo pa velik problem. Zdaj, jaz mislim, da če bomo našo življenje, bo najlažje to v našem osončju, mogoče kaj, kar je obstajalo na Marsu, torej kakšne fosile, ali pa mogoče kakšne mikrobe v kakšnem morju na pod ledom na Jupiterovih ali pa Saturnovih lunah, ker to so področja, kamor lahko gremo. Vse, kar pa iščemo na eksoplanetih, pa lahko najdemo signal. Recimo, kako ga bomo našli, opazujemo atmosfere, vidimo, kako so atmosfere sestavljene, koliko je različnih elementov. In iz tega lahko sklepamo, v tej atmosferi je pa razmerje določenih dveh, recimo dušika in kisika, tako čudno, da ne bi mogli nastati
z abiotskimi procesi, torej mora tam biti nekaj organskega. Ampak smo še zelo daleč od tega, da bi razumeli, ko bi enkrat videli, kakšna je kemična sestava, da bi res lahko rekli, aha, sigurno to niso abiotski procesi. Zato tudi, ko bom, recimo, James Webb, mogoče bo kaj čudenega najdel, ampak s James Webbom ni šans, da bi lahko zatrdno rekli, aha, tam je življenje. Mm-hmm. To so bolj posredni dokazi. Ja, to so zelo posredni dokazi in ker gre za tako veliko temo, pač dokler nisi 100%, nisi nič, ne moreš nič reči. Ja. Najbližja zvezda poleg Sonca je pa 4 svetlobne leta daleč in ne vemo, kako bi prišli do nje. Tudi če je recimo tema, ne, življenje recimo na enem od njenih planetov. Ok, jaz se vama najlepše zahvaljujem za ta pogovor. Res lepa hvala. Hvala tudi vsem gledalcem in gledalkam, poslušalcem in poslušalkam. Vsem želim v imenu celotnega NN-a tudi lepe praznike in srečno leto 2023. Podcast gledalci in gledalke, poslušalci in poslušalke najdete pri vseh večjih ponudnikih podcastov na YouTubeu in seveda v članku na NN-a. Meni je bil ta pogovor kar wow. Mislim, vem, da sem spraševala na ravni 4-letnega otroka, ampak kot rečeno, drugače mi laiki verjetno o tem niti ne znamo razmišljati. Še enkrat, hvala lepa za vajine odgovore in srečno v naslednjem letu. Hvala enako. Hvala enako.